neje skače ploska, kliče valček en, dva, tri. Družbo radi niko delala, ja skače ena, dva. Črna dlaka, bele pinke, dalmatinec je doma. Vsak ima prijatelje, kliče valček en, dva, tri. Ko odpravimo se spat, tam že Tingo naš leži. On je krasen polštrček, z njim lepo se spi. Vsak ima prijatelje in se z njimi veseli. Joka, smeje, skače, ploska, kliče valček en, dva, tri. Vsak ima prijatelje in se z njimi veseli. Joka, smeje, skače, ploska, kliče valček en, dva, tri. Kliče valček en, dva, tri. Kliče thank you.
Na moji levi sedi gospa, ne gospodična, gospa in mati Simona Kropec. Ona je verodostojna naslednica mojega psihedeličnega izročila, bote že še čuli, za kak gre sicer. Midva tvoriva duet, ali duo, ne vem, kako se pravi reče. Živjo Mara. Simona in Dani, duet Simona in Dani, mladi moški opozoril. Zaigrala bomo v spomin Jožetu, s katerim smo seveda bili dobri prijatelji, 1, 2, 3, 4, 5 pesmi, ki so seveda moje avtorske. Jaz sem pa Jože Petrač, eno jajčni dvojček od Danija. Thank you.
радости у хребене небо славе.
nitkih sajmi krvavi potrati. Mati! Ave Mati! Reče si pa večernica, nastale pa tudi zvečer, v pomraku. Zelo prijetno, damo ne znajo, ker je mlada, ampak tako zelo zrelo, starejše žensko. Večernica, tu ima pa glavno besedo gospa Kropec. Ajde. Thank you.
Vidimo isto stran drži. Vidno bilo človeka. Treba je mnogo preprostih besed, kako kruh, ljubezen, dobrota, da ne bi slepi na križ poti zašli z pravega pota. Treba je mnogo tišine, tišine zunaj znotraj nas, da bi slišali glas goloba, mrav, ljudi, src in jih bolečine. Sredi krivic in vojska, sredi vsega tega, kar ni kruh, ne ljubezen in ne dobrota. Srca samo naj mirijo čas in kažejo pota. Danes je, spoštovani prijatelji, spregovorilo srce. Srce malega princa in energija je zbrana v Kranju, kjer je živel Jože Jodelj. Danes je njegov rojstni dan, 60 po vrsti, mi je ponos, da sem tukaj z vami in da lahko delim z vami to, kar morda tudi on sliši in čuti. Tam nekje, kjer je vedno želel biti. Svojo poezijo, svojo pesmijo. Z Jodlom sem se spoznala leta 78, to je približno 40 let, dragi otroci, več takrat, če ni bilo, pa niste krivi za to. Ko sva upisala prvi letnik pedagoške akademije v Ljubljani kot specialna pedagoga za otroke NVO, pomeni otroci, ki so bili čustveno prikrajšani in so bili vedenjski in osebnostne motnje. Kdo ve, zakaj sva se odločila za ta študij? Mi dva pravzaprav veva, tudi jaz sam. Tako je Jože zajadral v Preddvor, jaz pa v Smlednik, kjer je, kot veste, tudi dom še vedno. Dom, ki je hiša, dom, ki je ljudje. Fran Milčinska, torej Frane Milčinski je pravzaprav oče Ježka, po katerem se ta dom imenuje. Spomnim se, kako je Jože prihajal na izpite v Ljubljano. Otroci prihajajo z avtobusom. In tudi napisal je pesem iz Kranja v Ljubljano voz pa en avtobus. To pesem poznate, kaj ne? Nekega popoldneva ob koncu izpitnega obdobja pa je prišel ne z avtobusom, ampak k čim, če vas vprašam. Vrtelo se je pod njim. Kaj bi to bilo? Kako? Ne kolo, nekaj drugega. Imelo je 8 koles. Vlak? Kako? Kako? Ne vlakom. Kotalke, tako kotalke. Res je, kotalke. Vse veste, Jože je bil nenavaden. Bil je poseben, kot smo vsi, mi. In prišel je s kotalkem na izpit. Pripelo se je dol na Stari trg in smo izpitovali in tudi naredili izpit. Najna pot je bila zanimiva, bila je tudi težka včasih. Bila je povezana s pesmijo, ki bom zdaj zapel za vse vas in tudi njega, ki se imenuje Moj narobe svet. To ni pesem Jodla in ne moja. To pesem je napisal Fran Milčinski. Vse lepo narobe in ker narobe je, zato je prav. Pisarni spim doma, nabiram kove in če bolan so, sem še najbolj zdrav. Krasne je bo, kar je prej in nazaj. Križ naprej, če močiš na vrk glas, ko boriš, ko bo se staral takrat, boš fant najbolj mlad. To je to, ker je v mojem svetu vse na robe. Oma za ploskemo v ritmu, prosim, vsi imamo sabo svoj ritem. Z Jokom postanemo glasbeniki, ko se jokamo v življenju. Zapravo zaploskamo sebi in drugim.
Zdrav spoštovanje in energije je v naših rokah in prav, da jo delimo tudi danes, na rojstni dan našega jungla. Kaže je to, kar je prej, ki nazaj križ naprej. Čak momčiš na vrh glas, govoriš, kolo se staral takrat. Boš pan najbolj mlad, to je to, ker je v mojem sredu vse na robe. Moj narobe svet je več kot prima. Konča se spredaj in začne se vzad. Pomlad je kot drugor, je pusta zima. In kdo sovraži me, ima me rad. In skupaj z njim grem pesmico zapet. Zato je pravšnji moj na robe svet. Oh, ja! Moja glavna pesmi Jožeta Žvokla, s katerim smo drugovali desetletja. Ampak bo zaigrala neke pesmi, ki so bile Jožu všeč, kar se jaz spomnim. Sem jih pa pred kakšnim tednom z Naftalinovom potegnil, tako da bo to prava avantura. Te pesmi zagrad. Prva pesem se imenuje Ni več čakanja.
se zvečeri, dolgo je predolgo, me srce boli. Daleč on kraj mesta, naj ne pristaj, ker tja voli cesta, pot ne bo za manj. Imam kril kot vetur, lih lahko me vlivo, in oči me zatvorilo, prekino me previlo, in se bog srati krog, da te ne bi objel, in zapelo od srca, kar mi duša da, in zapelo od srca, kar mi duša da. Gor na hribu lika, njej se ne mudi, polna ribje mlika, stran se kotali. Jaz pa nisem rika, meni se mudi, midva sva človeka, iz mesa kosti. Imam kril kot metulj, da me požar mi štivo, in oči me zatvoril, krilo me previl, da sem bog zlati krok, da te ne bi objel, zapil od srca, kar mi dušo da, zapil od srca, kar mi dušo da. Upam, da boste, da bomo tudi enkrat tukaj zaigrali. Starejšo glasbo igramo, ker tudi mi nismo več tako rosno mlađi. Po srcu že. Naslednja pesem, starejša, seveda, naslov je Le lepljenje velja. Zanimivost te pesmi je, da je bila napisana v Kranju, pri starem Majerju. No. Tako, to vam znam. Je pa bolj depresivna, tako je bil krat bolj depresivna, zdaj pa tako optimistična. Po beli vrvi se vozi v zavetje, jaro krilo ga zdravi. Zim, ko škrljate barva cvetje, zopet gnije v omami. Bor na plan, proti animo vampi, zdaj za njim že letje štetje. Ko napije, žalek mi pozabi, ga usuda piči v tretje. Brez grenko bez iklad, in šumel je držav, pa čeprav je pomlad odšla. Ne znam kako si glad, ne lepe ne vrlja, more
goni brend, maj veš sploh kam jo gripa, pritko ženska sprašuje. Konec Bog vodi ključe na sreče, vse v eni osebi. Star otrok, zadnji grača kot skominče, krivo duše posebi. Brez grenkove si hlad in šumene držav, čeprav je pomlad odšla. Bez grenkove si hlad, le lepene vrga, moram biti za to je šla. Največjega slovenskega dramatika, to je Ivan Cankar. In sem v bistvu rad padel, ko sem prebral že uvodno pesem iz zbirke Erotika. Naslov je Helena. No, iz te iste zbirke bo zdaj z Vidom Sarkom na moji desni igrala pesem Kamor jim veli dihar. Ja ne morem pohititi.
Boga i usvojeno živiti tamo srce mi veli ja ne moram pohititi pohititi pohititi. To moje susanje, ki zbine
Thank you.